roko jim čez, gospod trpi, da je ti bil še tovariš, to ne. To ne trpim. To ne trpim. Ta ideja je pa ratala tako za teden rame. Tone je bil najboljši igralec med sodniki, pa najbolj sodnik med igralci, ne? In on je poleg tega, da imel pravo, imel tudi akademijo. In je bil zaposlen v Celjskem teatru. In potem je pa prišel sem, pa bil na sodišču Celju, in potem je iz sodišča z Celja prišel v sodišče Kranj. In v Celju je bila pa pred temu, to se pravi, ne vem, kjera leta, ti nek srečanje slovenske dramatike, nekaj taga. Je bilo nek par prireditev, par let in tisti je propadal. To še niso bili dnevi komedije? Ne, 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 ne. To je bil tudi dnevi slovenske dramatike. Prav tako, ker sam ni bilo teden drame, ampak nekaj taga. Vodu je pa to stvarc, co v Celju Žmavc. In ki je to ne sem prišel, on je pa takrat zelo dobro prijateljeval s Korunom, z Miletom. In on je tudi zrihtal takrat, da je 69. leta tisto predstavo Hlapce režiral Korun. To se pravi, na tednu drame smo pa edin mi bili. Tudi novega druga niso vabil, ne? So tistih šest teatrov plus mi. Teh profesionalcev. Profesionalcev. Pa vem, da je pa hmal prišlo do tega, da je Janez že meni se zdi hodil po teh šestih teatrih pa predstavo zbiral, da niso mogli kar sami. Moram reči, da jaz začetki tedna slovenske drame pravzaprav nisem imel nič. Vem, da je bil nekajkrat v Celju, vem, da je tukaj v Kranju bilo vloženih dosti naporov, da bi vendar festival se utrdil v Kranju in ostal. Ni šlo brez težav, tukaj najbolj zaslužen gotovo Anton Terpin, gotovo, ki vem, da je v nekih presledkih se trudil z vodstvom takratnega gledališča, ki se ga res veseljem spominjam, direktorja Marjana Lombarja, scenografa Saše Kumpa, potem Jožeta Kovačiča, izvrstnega igralca, ki je skrbel za mladino, za naraščaj in tajnico Tilko Intikar. Mislim, to je bila ena ekipa, ki je bila zaslužna, ne, za to, da je festival potem tukaj se usidral. Je pa res, da je bil to čas ene velike prenove v slovenskem gledališču. Saj so skoraj istočasno nastali vsi trije festivali. Torej, Borštnikovo srečanje, Goriško srečanje malih odrov in teden slovenske drame. Prej je Bojan Štih v ljubljanski drami s svojim modernim pristopom pravzaprav začel neko gledališče, kot smo rekli, avtorske režije. Nastali sta eksperimentalno gledališče Glej in gledališče Pekarna. Skratka, zadeva je bila v nekem vrenju. In tako se je pač ta teden slovenske drame potem odvijal. Jaz sem se lotil festivala z velikim navdušenjem, moram reči, res mi je to odgovarjalo. In sem nekako skušal napraviti iz tega festivala čim več in nekako tako smo čutili, da uspeh gledališča kot takega z ansamblom je podpiral festival in festival je podpiral gledališče. Ne. In tako sem imel tudi potem hitro željo, da bi se zadeva razširila preko meja Slovenije v druge govorne prostore. In sreča mi je bila naklonjena, ker leta 1973 je Jugoslovensko dramsko pozorište v Beogradu, to je bilo super elitno gledališče takrat, uprizorilo Vito Mila Zupana besedilo Bele rakete letijo nad Amsterdam. Mi smo, kot vendar majhno gledališče, tukaj jih povabili, če pride na festival in so takoj brez problemov in z veseljem prišli. Ne? Torej, kasneje potem je prišlo še Narodno pozorište iz Zenice za Kozakovo afero in
Jaz sem bil zelo ponosen, da se je to posrečilo, da je festival pokazal te možnosti. Ne? To se potem je razširilo, torej po zaslugi mojih naslednikov, še pa še ne, in se je videlo, da je ta propozicija te širitve zelo dobra, ker afirmira ne samo tukaj Prešerno gledališče in tem slovenske drame, ampak končno tudi slovenska besedila. Ne? In se vidi potem kar naenkrat, da to zanimanje za slovensko gledališče in slovensko besedilo ni tako majhno, kot se nam zdi. Ne? V začetku je bil to odprt festival brez tega problema, da bi bilo predstav preveč. Ne? Torej se je krasno začelo, brez kakšne konkurence, občutkov, da je kdo pozabljen ali karkoli, nekako se je ujelo to s festivalom in praviloma je vsako gledališče dalo eno predstavo. Ne? S tem, da sta bili še dve eksperimentalni gledališče, bilo tako je tam 6-7 predstav. Ne? Je pa treba še nekaj spomniti. Morda velja to počrtati tudi za zdajšnje čase. Takratna kulturna skupnost je izjemno močno financirala uprizarjanje slovenskih besedil. Tudi klasičnih, ma še posebej novih. In mislim, da je bila to ena usmeritev, ki je zelo pripomogla krasti gledališče nasploh in ena nazadnje k temu srečnemu samozavedanju, ne, da so naši avtori, da smo mi, ne, zanimivi. Morda je v začetku bilo nekaj skepse, kako bo pa zdaj občinstvo gledalo te slovenske predstave. Ne? Torej smo bili v eni drugi situaciji, kot smo zdaj. Pokazalo se je, da je občinstvo bilo navdušeno nad slovenskimi predstavami, toliko bolj znotraj festivala, moram reči, toliko bolj nad eksperimentalnimi. To je bilo neko lepo presenečenje. In potem smo videli, da morda smo preveč bojazljivi, kar se tiče, mogoče mislimo, da je publika nazaj, se pa skoraj vedno pokaže, da je publika vedno malo naprej. Ne? Kakšna je bila tako moja funkcija globalno, ne, pri tem festivalu, bi rekel, da o tem sem razmišljal in ni bilo treba dosti iskati, da sem nekako pomagal utrditi festival in morda tudi promovirati, tako da se je stvar razcvetela, da se je razširila in da je to potem, da je udeležba na tem festivalu postala redna skrb vsakega slovenskega gledališča. Niti se nisem zavedal kompletne situacije okrog gledališča, vendar mi je zelo hiter, rečemo v roku ene sezone, maksimalno dveh, bilo zelo jasno, da teden v mojih načrtih, ki so bili takrat morda malo utopični, saj tako jih je večina razumela, ti načrti so bili odkriti, tukaj mislim na profesionalizacijo gledališča, noben v to niti približno verjel, da bi se to kdajkoli lahko zgodilo, no, meni se, da je to edin smisel in zelo hitro znotraj tega, rečemo, smisla, sem videl nov smisel pa v tednu slovenske drame, sicer ne samo kot nek vrhunc sezone, recimo, takrat se je to dogajalo v februarju, prvi polovici februarja, ampak predvsem v tem, da je tednu slovenske drame ne nadomestilo izgube profesionalnega statusa, ampak predvsem to, da preko tedna slovenske drame gledališče dobi novo spodbudo za novo kvaliteto znotraj tega razvoja od prejšnjega, rečemo, polprofesionalnega statusa do kasneje pač poklicnega, ki se je zgodil tam, rečemo, koncem 80-ih, začetku 90-ih let. Tako sem jaz ta festival razumel skozi celo svoje obdobje, v začetku se pravim niti ne, potem pa praktično slabi 20 let je bilo to temeljno težišče mojega gledanja na festival.
Znotraj tega razmišljanja seveda se je zelo hitro izkristalizirala tudi naloga, ki ne bi bil gledališki festival MU. To ni samo, da ima publika priložnost en teden spremljati, rečemo, slovensko produkcijo na osnovi slovenskih tekstov, ampak da ta festival prevzame tudi neko spodbujalno funkcijo za kompletno slovensko gledališko gibanje. To seveda preprosto je pomenilo, da je treba ustanoviti neko nagrado za pisoče avtorje. Ko sem pač pregledoval, v Sloveniji relativno kar velik nagrad podeljuje, morda celo preveč. Ampak zdaj se mi je nekako smiselno, da posebej izpostavimo dramatiko oziroma dramatika oziroma dramatičarko in ga pač nagradimo vsako leto, enega ali dva. Največkrat se je sam dobitnik, ne. Se je zgodilo tudi, da smo podelili dvema. Istočasno, to je bila potem druga temeljna naloga moja, oziroma gledališča kot organizatorja, da to nekako spelemo. Ker pogled na to, ali ne nagrado ustanovimo ali ne, je pa malo povzročil razburjenja. To je bilo konc 70-ih let, ne. Situacija v smislu, rečemo, nekega političnega gibanja je bila že zelo nekako načeta, razrahljana, tako da ni bilo nekih zelo silnih odporov, da so se pojavljali ne odpori, ampak preprosto morda rahla negativna razmišljanja, ali smo v Kranju sposobni, ta ekipa, ki sem jaz takrat pač mu kot umetniški vodja, ali je sposobna prevzeti to nalogo in celi vesolni Sloveniji in delno potem tudi Jugoslaviji, povedati, kdo je najboljši ta trenutek v Sloveniji. Ali imamo te strokovne moči znotraj sebe in pa seveda v povezavi z vsakokratno žirijo, nekaj širša. To je bilo nekaj čas, nekaj truda je bilo potrebno, nekih razgovorov, nekaj drugega opraviti, da je to nekako se pomirili in da je bilo to v letu dveh nekako sprejeto kot stalnica gledališkega festivala. Ni bila pa ta nagrada sprejeta samo strani politike z rahlimi dvomi, mislim politike, ne v današnjem smislu. Enako skor podobno sem čutil tudi nek navidezem odpor strani avtorja, vsaj v začetku. Ker ti trenutek, ko smo prvo nagrado podelili, ne, je bilo v zraku nekaj, rečemo, pomembnih tekstov, ki do tistega trenutka niso bili prizoreni. Nagrada je vezana na krstno prizarenje oziroma kao, da ne poznamo. Ne. Tudi, ne bom avtorjev zelo imenil, ampak vsaj trije teksti so bili nekaj v špici, ki so bili v predalih. In vedeli smo, da bodo te teksti, da jih bojo avtorji poslali. In v tem smislu je bila takrat žirija pred eno težko nalogo. Ne. Enega izpostaviti, ostala dva ali tri, pa za tisti trenutek izločiti, ker je za nekatere takrat tiste nenagrajeno, ki so pa kasneje dobili nagrade. Te avtori so kasneje dobili nagrade za druge tekste. Je potem bilo to, tako interpretiramo, da zapiramo prostor oziroma da se ne odpiramo pluralizaciji, ki je bila takrat že, tako rekoč, na pragu takratne države. To je bilo treba pač malo zdržati, tako nekako je to vse skup zgledalo, ta razvoj tega tedna drama, ki je pa kasneje z ponovitvami jasno zadobival neko malo novo podobo, ampak v osnovi pa vstal to, kar je bil leta 1971, ko je bil ustanovljen, ne, to se pravi pregled slovenske dramatike, s tem, da se je razbohotil še v mednarodne vode in tako naprej. Ko sem iskal to ime za nagrado, oziroma koga, katero ime izpostavil top nagradi, ne, sem se jaz, pač, kad sem se tega zamislil, ne, sem se spomnil na Slavka Gruma, moram reči, tudi zaradi tega, ker sem ga izredno dobro poznal, ker je bil to moj avtor na sprejemnih izpitih.
da se mi je zdel to inovativen in anti-malcenkarjanski, anti, tako rečemo, ne, kako smo takrat razumeli te stvari. In jaz, ko je prišel to ime na dan, ne, se je pojavilo pri nekih odločujočih faktorjih, ne, vprašanje, zakaj pa zdaj to, zakaj pa ni Cankar, ne. Se to, pa še zakaj pa ni Priširna. No, ker se Priširna tiče, smo hitro prišli na čisto, Priširen, realno gledan, nima z dramatiko nič. Razen, ne, če kar s Prisavici ali pa kakšne zanode, tu že malo dialoga, neko. Za Cankarjevo nagrado sem pa, jaz sem mi bilo treba veliko moči pa argumentov, ne. Sam reči, lete, Cankar ima Cankarjevo brigado, Cankarjeva značka, Cankarjev dom imamo, že takrat je bil, ne, je stal. Skratka, Cankar je obče znam, plus obravnava se ga od Kseč, moram reči, da mi to všeč, da se ga še danes tako časti, oziroma vedno bolj. In potem pač prišel Grum in ko sem povedal, kdo je to Grum, je bilo seveda pa vprašanje, kdo je zvezdu, da je bil ta človek zdravnik, ki ima težave z drogo in tako naprej, da je to pa zdaj ne vse lih morda malo vprašljivno, ampak potem, ko še malo razložiš, so relativno hitro umaknili pomisleke in je ostal pri tej nagradi. Mislim, potem smo imeli sami še z dediči pač nek razgovor, ne, oziroma da smo dobili dovoljenje, to je pa tudi vse. Bilo sodelovanje in tukaj se stvari niso izključevale, ne? Ker recimo Borčnikovo srečanje je bilo vsega začetka zamišljeno kot festival najboljših predstav, ki jih predlagajo gledališča, ne? Vsako leto tukaj je bil profil uprizarjanja slovenskih besedil. V Novi Gorici je bilo srečanje malih odrov. Torej, te profili niso se upadali, se niso prepletali, ne? In zato je stvar se srečno odvila. Ne? Te profili so bili jasni. In mogoče tukaj teden slovenske drame ima najbolj jasen profil. Nimaš kaj. In, če ste me prej vprašali, res je, v začetku ni bilo treba nobene selekcije tukaj. Ne? In začetki te vrste, da ni nobenega izbora, da ni potem nobenega tekmovanja in kaj se kaj, so izjemno prijetni, ne? Ker nimaš teh problemov, vsi so veseli, da pridajo, noben ni na poti drugemu, nihče ni izpadel ali karkoli. Seveda, kasneje pa je treba to profilirati, če se stvar razvija. To se pa strinjam, absolutno. Je treba potem iti v izbor, kot vemo, zdaj so izjemni izbori tukaj za te slovenske drame. Ne? Se Sternim Pozorjem mi direktno konkurence nismo imeli, smo pa sodili, bi rekel, ta bazen, ne, kateri je bila jugoslovanska dramatika, ne, srbska, makedonska, nekaj hrvaška, naša, tudi recimo albanska, jasno, in tako naprej. Tukaj je bila pač bilo zoženo to slovenska, ne, ker pomeni, da je že sama selekcija narejena bila na eno in na drugo festivalu, že v pripravi festivala, ne, slovensko ali jugoslovansko. Če ne sem pa takrat želel, da bi bil teden slovenske drame istočasno selekcija za Sterino Pozorje, kar se nas tiče. Pa mi to ni uspelo. Nekak. No, ker bi bilo logično, ne, mi smo takrat, teden selekcija se je zaključila februara, mi smo imeli februarski festival, se prav tako rekoč, je bilo vse na dlani, bi lahko mirno to prevzeli, pa pač ni uspelno, se je pa i tak država propadla. Jaz se spomnim, da tam v 80-ih letih je bil ob tednu slovenske drame, je bil vsako leto tudi simpozij o slovenski dramatiki, ne, ki je bil izredno obiskan, to je bilo dopoldenkrat, ne. Simpozije je vodil v glavnem Taras Krmavner, pa Inkret, pa znani taki teatrologi so vodili. In se spomnim, da en let so se, tlele so se zbrali, so rekli, škoda, da smo prepozen, da je Kocbek že tok boven, da ga ne moramo povabiti, da to je bilo tik pred Kocbekovo smrtjo, takrat morbiten let ali nekaj taga. Drugače pa to res zame praznik slovenske dramatike. Ker tam imaš diapazon zelo širok na Borštniku, ne? Tam gre
za kvaliteto, ki je pa lahko v svetovnem merilu merjena. Tu gre pa predvsem za tisto, kar raste zdaj pri nas, ali kar smo nekako kanonizirali. Ne? V preteklosti. V preteklosti. In recimo, zanimivi so novi vidiki. Novi vidiki naših klasikov, če kar lanskega Cankarja vzamemo. Ne? In to se mi zdi, da to iskanje, in tle gre velika zasluga tudi vodstvo gledališča, pomeni živost tega festivala. To nenehno iskanje ne se upočasniti, lahko se upočasniš, da premisliš, da ali nekaj doumeš, ali da nekaj, skratka, ampak treba pa je res ustrajati na tem in se mi zdi, da to že nekaj let teče. In še nekaj je, ta festival se odpira tudi drugačnosti v gledališču. To se pravi, ali je to monodrama, ali je performance, ampak vedno je pa čutiti iskateljsko žilco in to je po moje največ, kar ohranja teater živ. Ja, zdaj že s to v bistvu z mednarodno udeležbo je to bil en popolnoma drugačen skok, zato ker smo se vsi, ki imamo radi slovensko dramatiko, zavedali, da zdaj je šansa s tem festivalom, da tudi slovenska dramatika prodre na druge celine, če lahko tako malo bolj široko rečem. Ne? Direktor je bil pa klele Lombar. Takrat. V službencev teatra jih je bilo pa, če verjameš ali pa ne, 6 ali 7. Direktor, tajenca, Kump, ki je bil tak vse Metchen Firales, Kovačič ta drug, ki je bil Metchen Firales, Bruno Tišlar, pa Odrsk Delavc, pa Čistilka. Pa ne vem, če je bila še garderoberka Irena Šilingova. Ne vem. Ampak to je bilo se... In teh 7 je vodil začetek te drame. S tem, da je potem hmal 72. ali pa že konc 71. prišel Janez Pavše. Pa je pa to umetniško stvar prevzel Janez Pavše. Tudi vi niste bili na začetku kot igralec, ne? Ne, mi smo bili dranska družina pri Prešernovem gledališču. To nas je bilo kar, ampak je bila zelo močna skupina. To se pravi, mi smo se pa zmeram primerjali z Slavo Klavoro Maribor, ki je bila tudi trno društvo, potem Šentjakob z gledališče, pa Jesenice. Pa mi, to se pravi, 4 so bile taka, to se pravi, to so bila, 3 so bile popoklicna gledališča, mi Jesenice pa Šentjakob. On je bil pa kot društvo Slava Klavora. To je treba ločiti 2 stvari. Eno na ansambel, kaj je bilo, to teden slovenske drame ni mu velika vpliva, razen to, da smo ob tednu slovenske drame zmeram pripravili premiero slovenskega teksta in ob otvoritvi tedna slovenske drame je bila naša premiera. To je bilo več ali manj do zelo dolg, skoraj do 90. leta. Ne? Da bi se pa mi kakšen vpliv imeli na teden slovenske drame, v igralci, ansambl, ga pa nismo imeli. To je skrbela za to uprava in tako, ki je uprava delala, tako se je tudi naredila. Gotovo. Jaz mislim, da se je prav zaradi samega festivala se je obisk v gledališču sicer povečal. Ne? Torej, festival je za vsako gledališče, ki ima to srečo, da ima festival, je neka dodatna vrednost. In okrepi tudi lastno sodelovanje. Ne? Oziroma animira občinstvo še bolj, kot bi ga brez festivala. Ne? Recimo, to je pravilo.
Zdaj, kar se tega tiče, tega občutka, kako je bilo takrat v Kranju, torej, jaz sem živel v Ljubljani, sem prihajal tukaj vsak dan sem in sem pravzaprav Kranj bolj kot z nekimi stiki po mestu in na določenih institucijah ali na občini, sem bolj čutil Kranj preko tega, kako je občinstvo, ne, živelo, ne, v dvorani, kako je prihajalo in se spominjam, da ni bilo nikoli problema z občinstvom, torej z udeležbo, te dvorane so bile polne takrat, ne, najbolj za festival, ne, to potegne. In potem se je udeležba občinstva tudi na veliko domačih predstavah in na tem abonmaju, ne, ki je bil sestavljen iz raznih gledališč, tako se je ta udeležba tudi povečala. Ne. Tako da mislim, da je za vsako gledališče velika sreča, če ima festival. Res pa je, da ga je treba gojiti, da ga je treba skozi leta in desetletja razvijati, kar se je na srečo tukaj v Kranju zgodilo. Ne. Po zaslugi vseh, ki so bili nasledniki, ne, recimo temu tako, in ki so še zdaj. In tega sem izjemno vesel, ne, da se je to zgodilo. No, potem vseeno treba omeniti nekaj, kar je bila takrat senzacija, ne nazadnje po, tudi po moje zaslugi, ne, torej v želji, da bi afirmiral gledališče, torej ne samo s festivalom, ampak tudi sicer, sem si takrat upal, ne, prirediti za odr Svetinova v Kanu, ne. Torej, to je bila ena taka predrznost, ne, da ekipa je bila bogato poplačana, ne, tako. Ne bi rad, da zdaj zveni to kot samo hvala, samo sem zanič bral en intervju s Tinetom Omanom, ki je rekel, s to predstavo smo se pravzaprav kot gledališče, krajinsko gledališče otrli pot v celotno Slovenijo, ne. Torej, skratka, tudi tukaj, ne, je potem se ta temperatura povišala, ne, in še en tak projekt, ki je bil zelo odziven in ki mislim, da ga ni nobeno gledališče naredilo, je bilo, da je torej Prešernovo gledališče uprizorilo celotno Kreflovo trilogijo Ivana Potrča, celotno. Eno za drugo, tako eno predstavo za drugo in tudi to je bila ena zadeva, ne, ki je pomagala, ne, gledališču in tudi festivalu. Torej, stvar je bila zelo prepletena in zelo povezana in zelo srečna. Torej, takrat je obstajala skupnost poklicnih dramskih gledališč Slovenije. To so se zbrali vsi direktori, ne? Mislim, da je bila odločitev zelo pametna, tako da se nekako, da se pomeniš, ne, globalno, ne? Tudi da ni nekih tam konkurenc nezdravih in tako dalje in tako dalje. Torej, to je bila skupnost poklicnih gledališč. Mi smo bili takrat polpoklicno gledališče. Samo, jaz bi rekel, predvsem po zaslugi festivala smo bili sprejeti v to družbo. Kot polpoklicno gledališče. Smo bili izjema v tej družbi poklicnih gledališč. Ne. To je bil res lep dogodek, ne, lep dosežek. In kot se spomnim, ni bilo nekega insistiranja z naše strani, da bi prišli v to skupino, ne, poklicnih gledališč. Preprosto ta skupina nas je povabila. So videli, da stvar je tako, ne, in da je dobro, da je tudi, bi rekel, krajinsko gledališče s festivalom vred tam. To je bilo, jaz sem bil zelo vesel, ker je bilo to plačilo, recimo, predvsem vodstvo gledališča, ne, Marjanu Lombarju, direktorju, predvsem njemu, ne, in Jožetu Kovačiču in Saši Kumpu, tako. Ni odveč se spet in spet spomniti na ta ljubiteljski ansambl, ki ne nazadnje je imel oziroma ima s svojimi rezultati tudi takrat velike zasluge, da je gledališče raslo, ne? Da je gledališče raslo in na nek način raslo proti ponovni profesionalizaciji, bi jaz rekel. Ne? Torej, vedno je bila težava, kako narediti uvodno manifestacijo, da bo čim bolj pomembna, svečana in tako naprej.
No in v tistih iskanjih vseh raznih variant sem se pač spomnil ali pa smo gotovo se to najbolj preproste primero narediti. Ne. Kar je seveda za teater, ki pripravlja organizacijo, takrat se malo pomnožijo te težave organizacijske in tako naprej, zraven pa še primero, točno na tisti dan pa lahko kakšna bolezen pri zelo, zelo težko. To je bila preč en minus, drug minus je, mislim, ali pa plus, je bilo to, da mora biti vse vezan se na slovensko dramatiko. No, v glavnem, to je bilo predvsem narejeno zaradi tega, da bi bila otvoritev res pomembna in za stroko in za, zraven se pozmeram, vsakršna oblast, ne, če je tako rečen, zraven prklo pri teh dogodkih, ne, da je pač pomembno je sedeti v prvi vrsti. Zdaj pa treba potem v prvi vrsti biti do njih čim bolj provokativen. Ne. In provokacije so bile skozi niz teh uprizoritev zelo jasne. Mislim, provokacije, da smo odpirali neke teme s tednom, ki so bile takrat nekaj v zraku ali pa so se šele nekaj začenjale. Ne. To je bila tematika Golega otoka, tematika bratomorne vojne, direktna, ne recimo zaprta ali pa nekaj skrita, tako kot jo smo le v Antigoni, ampak zelo direktna. Par teh tekstov smo prizarali, ker je pač povzročilo neko vznemirjenje, ker se ga pa vedno kot organizator želiš brez vznemirjenja. Je malo dolg čas vse skupaj, ne. Zdaj, sam rože, pa lente, pa nagrade so premalo, ne. Tako da jaz to dvojil eno in nagrado, kot bi rekel, neko špico in samo primero, ne, jemljam kot skupek, ne, to zapravo enovito. Bilo je nekaj razmišljanj, da bi uprizoril, pač krstno uprizorito v otvoritvi, pa nagrado potem na koncu podelili, da bi dvakrat pozornost povlekel, ampak glavno je bilo to prvi dan, pa se pa pač dogodil, kot se je dogodil. Ker teden drame je bil špon, napor in res del, sužensko del, delo je bilo to za tehniko, za odrske mojstre, za lučkarje, pol za te obleke in tako naprej, ne, gardoroberje. In ličkar je, naprimer, to je bilo, za njih je bil res del, ker to so mogli, so po predstavi, predstava je trajala kvajstven do 10-11, in pol so podirali, a ne, pomagali so podirati, se so una tehnika tudi prišla, sam so mogli biti zraven in pol so zjutraj pripeljali drugo predstavo in so mogli postaviti, tako da v bistvu ljudje, mi, ali pa vi, ali pa sploh vsi, se sploh ne zavedamo, koliko je to enega dela za kuliso ali pa za zaveso. Nekaj teh akcij oziroma pa teh spodbud, ki so se zadnjih 20 let zgodile, ne, je sigurno zelo, zelo smiselnih. Ne. Kakšne po mojem, bi rekel, okusu, no, pa nekoliko morda manj. Predvsem, kaj mislim, da je, pa ne, da bi kakšnemu želju oduzeti bodoče priznanje, ne. Če je preveč nagrad, se začne ta inflacija, začne rahljati pozornost tistih nagrad, izred katere je smiselno, da je ta festival tak, kot je. V glavnini je vdržal vse tisto, za kar sem se jaz trudil takrat, ko sem bil tukaj, ne. Ene stvari so drugačne, kot bi si jaz verjetno predstavil. Premalo pa poznam vse silnice, ki so vplivale na neke spremenjene podobe tega festivala. Najbolj imenitno v cele zadeve se mi pa zdi, no, da je festival, to smo že mi malo začeli, no, zdaj pa to izrazito močno prisotno, se pravi mednarodno sodelovanje, kako to imenuje. Kar pomeni, da je ten slovenske drame odigral še neko drugo funkcijo, ki smo si jo takrat samo tiho želeli predstaviti, to se pravi, da bi slovenska dramatika preskočila meje, ne. Meje smo preskočili znotraj jugoslovanskega prostora vsako leto, kaj več pa skoraj ne. Razen s kakšnim Cankarjem pa s temi glavnimi aduti, ki jih imamo, z novejšimi dramatikami, dramskimi teksti,
pa tega tako rekoč ni bilo. To se je zgodilo, jaz upam si trditi morda tudi nekaj po zaslugi Grumove nagrade, da se je pozornost krepko osredotočila nekaj na račun tega, da smo se osamosvojili kot država, ne, da smo tukaj tudi potrebovali neko pozornost in je morda kdo čutil tu od zunaj, da to ni samo neka provinca kar tako. In ta naboj tedna slovenske drame sedaj je optimalen, mislim, da več se ne da, ne, in mislim, kar pomeni, da so bila vsa ta leta, vendar ne samo leta vzdrževanja, ampak leta izgrajevanja, ne, festivala, in brez tega ne gre, ker če stvar ne napreduje, potem nekako v kulturi stagnira. Festival, torej tedni slovenske drame, na pravo, gre priznanje vsem, ki so ga ustvarjali vsa ta leta in ki ga ustvarjajo še danes. In kot rečeno, se ni bilo mogoče predstavljati, da bo stvar prišla tako visoko, in res, to je ena prominentna kulturna zadeva, pomembna za ves slovenski kulturni prostor, v tem sploh ni dvoma. Ne. Jaz mislim, da to je kar dost dobra smer. Dost dobra, močna, trda, jeklena, z derezami oprijeta, dobra smer, in to smer je treba držati, obdržati. Mogoče, pustimo te male zadeve, pa tako naprej, meni všeč, a ni všeč, samo nasplošen je to zdaj v bistvu dogodek Krana, ker se stvari dogajajo. Ni samo ena zadeva, so delavnice, so to, so uni, so tretji, so četrti, so pogovori, so te zadeve, in to se mi zdi, to je neka prava festivalna smer, imam jaz ta občutek. In to trdnost, to je, mislim, res, ok, se Mars Kermo ni všeč ta predstava, pa una predstava, pa de, pa že spet, pa ti žijo, pa ne vem kaj. Samo to je odraz današnjega časa, nas, nam rekel, da smo to mi, ampak to je nas, to se dogaja. Pri nas se to dogaja, mi sploh ne vidimo, kaj se dogaja in kako se dogaja. Če teden slovenske drame v Kranju, ne bojo gledališče predstave v Kranju. Ne pa, da zdaj ta boljše predstave, naprimer dve, tri, so zunaj, ali so v Drami, ali so tam, ali kjerkoli. Če ni predstava sposobna gostovati na tem malem odru, prosim. Mislim, da je v redu, imamo te razne tujine, pa gremo, pa se v Ljubljano peljemo z avtobusom, pa to. Sam mene to se prereže, ni teden, ne? Ni Kran. Pa mrbi, če eno, dve predstavi, to je že velik, če sem še na dveh, mrbi je ena od teh dveh zaključek tedna. Sova predstave povsem druge, ki so bile takrat tudi. Danes je drugač teater, ki je bil takrat, ne? Jaz mislim, da je to tudi ta raznovrstnost programa. Vsako leto nekaj zablesti, izjemno zablesti. Se pa kdaj tudi vprašaš, a to je tisto, čemu je ta teden namenjen? Zagotovo, da ima tako obsežen festival, kot zdaj teden slovenske drame je, svoje viške in morda tudi ne padcev ni, to bom kar rekla. Ampak nekako se ali malo upokoji, ali malo tako bolj zložno teče, je pa to po svoje, saj tako jaz gledam, dinamit gledališki. In po moje je to tudi tista privlačnost za publiko, ki gledališče spoštuje. Jaz mislim, da sem med tednom drame zahajajo tisti, ki imajo gledališče radi in ki tudi ta poklic spoštujejo, ki pravzaprav ob vseh teh tehničnih pomagalih ni več tako cenjen, kot je bil čas. Zdaj imajo prednost pač tisti, ki so v serijah, ki so kjerkoli. To gledališko garanje je pa vedno hujše in vedno bolj se je treba dokazati. Bom rekla, kolikor moram, spremljam, predvsem slovenske avtorje, zelo rada imam tudi
kakšno dobro komedijo, ki je, ampak ki je res tako brizantno narejena. Drugače je pa to Moja hiša. Tako da v tem foeju sem jaz zelo veliko lepega doživela, bodi si kot gledalka, bodi si kot zdaj v umetniškem svetu. Skratka, to je zame posvečen prostor. Tako kot je rekel Matija, to je bil zame vedno foaje in vedno, kadar pridem, pridem mal prej, se usedem in me dovolim, da me obdajo spomini na vse, kar sem tukaj doživela.